Kaj nam je tega treba? Končno se letalo dvigne visoko nad oblake. Pot proti pogorju Tian Shan, nebeškim goram in nepreplezani južni steni vrha Gorkega se začenja. Želja po doživetju te stene me na tej poti druži z Alešem, Darcem, Perotom in Tinetom. Dospemo v največjo mesto Kazahstana, Almati. V okolju zapletenih nasproti se počutim utesnjeno in komaj čakam, da odidemo naprej. Preoddahnem se, ko se zbašemo v kombi in nadaljujemo pot proti goram, saj je svet tam gori tako razumljivo enostaven. Doživljanje narave, sprostitev, izziv, mir in raziskovanje neznanega, to so tiste vrednote, ki me navdušuje za alpinizem. Iz prijetnega sanjarjanja me pred rami neljub prizor, ki je del vsak dana. Spomni me na vse tiste, ki alpinizem razumejo kot nepotreben, nevaren in celo samomorilski. Prestopimo kazahstansko-kirgizistansko mejo. Takoj začutim, da smo se znašli v svetu, kjer življenje poteka bolj naravno, predvsem pa počasneje. Tako skromni in preprosti so domačini. Probevalo se počutim, ko se kot turisti sprehajamo med njimi. Helikopterska baza blizu mesta Karkara, kateri čakamo na naš let, med gore se mi zdi kakor tujek sredi spokojne narave. Zavem se, da je tu predvsem zaradi ljudi, ki so podobni meni. Vedno več nas je, ki hodimo v odmaknjene svetove, da bi doživeli, kar v svetu, v katerem živimo, ne moremo več. V vetrovnem jutru odletimo proti sanjam, ki segajo preko 7000 metrov visoko. Kot večina članov ekipe sem prvič v svetu gorskih velikanov. Tako majhnega se počutim. Južna stena 6050 metrov visokega vrha Gorkega je mnogo lepša in nedostopnejša kot na fotografijah. Pristanemo 4200 metrov visoko v južni bazi Han Tengri, ki leži na južnem ledeniku Indiček v srču Tian Shana. Baza je zelo dobro organizirana. Šotori so že postavljeni, postrežujete s tremi obroki hrane dnevno, helikopter preleti nekajkrat tedensko,
Agregat ropota pozno v noč, lahko se celo stuširaš in uporabiš savno. Ob prihodu tako postavimo le shrambo za priboljške in se namestimo v šotorih. Že doma smo s pomočjo fotografij ugotovili, da je 1700 metrov visok snežni zid mogoče preplezati po različnih linijah. Dokončno se odločimo šele tu, pod steno. Na moje veselje se dogovorimo, da bomo poskusili udariti si mi. A tam je še malo bolj v desno? Ne, po sredi gor, ne. Pa čez skalno stopno, ako? Ne bi šel čez skalno, ki bi šel. A pa bi šel tudi, ne, če bi želel. Ki pa je, ki pa je drži. Kaj? Če ne moraš iti pa desno, če ne bi šel čez skalno stopno. Ja, pa vremo, pa ali gor, pa še vrtat, ki vem, ki ne. Ki misliš? Lej, tam, ko je vrtko, ne? Zdaj imamo pa šino samo, šino vrtko. Ampak spod do tega bo je nekaj skala, ali? Pa tam je, če vidiš, da je sneh v mesecu. Našo pozornost pritegneta tudi glavni zvezdi tega pogorja. Lep piramida z vrh, 7000 metrov visok Kan Tengri, gospodar neba in najvišji vrh pogorja, 7400 metrov visok Pik Pobjeda, vrh zmage. Prepričan sem, da bi bilo pogorje brez dveh znanih velikanov veliko manj obiskano, južna stena vrha gorkega pa zaradi svoje lepote zagotovo že preplezana. Naslednje tedno opravimo še zadnje priprave, saj je zelo pomembno, da bomo pred sponom gorkem dobro aklimatizirani in osredotočeni samo na plezanje. Tako bo spon veliko manj naporen in nevaren. No, kaj poveje, rej? Pa ne bojim. Kam gremo, pa kako je, pa kak? Na Triglavo, ne. Damo Slovenci, da pravi še kle. Aklimatizacijska tura na 5500 metrov visok Troglav, kjer telesa prilagajamo na više nadmorske višine, je pravi užitek. Pri lepem okolju mi pogledi in misli neprestano uhajajo k južni steni vrha Gorkega, ki se zapeljivo razkazuje na drugi strani ledenika in liče. Zaradi poslabšanja vremena in skrivnostnih ledeniških razpok se obrnemo 200 metrov pod vrhom Troglava. Tukaj spodna luknja že je še špatna. Najdemo in označimo si pot preko ledenika in liče. Prvič sem na tako velikem ledeniku, pa mi je vseeno veliko bolj razumljiv kot labirint človeškega vsakdana. Že v spodnjem delu južne stene vrha Gorkega nas pozdravijo plazovi. Tako se odločimo, da bomo v srednji del plezali po noči. Takrat stena spi. Za lažje in varnejše napredovanje si na višini 4700 metrov skopljemo snežno luknjo, pomožni tabor. Najtežje se vračam bazni tabor, saj nas tam čaka Peter. To je res ta boljša, ne? Doma ga nisem 5 let jahal futbol. Moram priti v Kirgizijo. Po neumnosti se je v helikopterski bazi zvil gležen. Tako sedaj samo nemočno pogleduje proti mamljivi steni
in upa, upa. Mislim, če to ne reče, da je zlomljena, mano. Je to ni zlomljena? Ma ni zlomljena, je tako, da ne more. Je zlomljena, ne bi stakla. Da vidimo, če bomo pojehati gore. A još pojehal, ej. Pita pa za pivo, če bi res lahko šel. Da jedan mora delati, če si prvi štiri plenar. Ta poškodba me jezi in se mi zdi zelo krivična. Toliko odrekanja za manj. Peter ostaja tak, kot smo ga navajeni. Nasmejan. Svečka, svečka. Vrtaljot? A? Vrtaljot? Ja si peno grino. Zdaj na helikopter pridemo pa gri. Dobro, spavljajo, če ne bi vedel. Tudi najbolj žalosten trenutek na odpravi predčasno slovo pospremi smehom in hecom. Tako dogodek, ki bi lahko popolnoma sesul našo moralo, spremenil injekcijo dodatne volje in odločnosti. Hvala, Pero. Po dobrem tednu bivanja se v bazi počutim skoraj tako udobno, kot doma. Take stvari pa kakšno rabitne. Se imamo tebe. Se imamo enega z dolgimi lesmi. Ja. V bistvu imaš pa sam ti cure za pretamen drug. Pa še za kakšne druge tudi, no. No, no. Vsakdanje maško pravila. Dobro, hvala še na vod. Je na tri dele ga dajte. Hej, hej, Slovenija ti? Ja, Slovenija ti. Dan pred sponem z mislijo, da moraš verjeti uspeh, sicer je bolje, da sploh ne poskusiš, kljub napetosti hitro zaspim. No, Aleš, kaj povej zdaj? Pa, so zadnje priprave. Na skok. Kam pa greš? Na Horki. Ti ne ješ zdaj še sred, pa pa gremo počas. Ko naslednji dan odločno korakamo proti steni, me kar razganja od pričakovanj. No! Daj, Aleš, daj, daj, prs! Visok, 4570. Ura je pa 3 popoldne. Skoraj smo na strehi sveta. Vroče pa kas s tomata. Takole se pa dol do hrez nekaj vroče. Čokolino, baby, putem. Papa. Pozno popoldne se zavlečemo v naš brlog. Alo. Dosti. Bo pa tle luksus. Hotel 5 zvezdic. Ne dar ceno meni. Meni? Malo. Skoro sem bombom počrpakal. Z glavcoh ne več toplot.
Evo. Dva prijatelja. Bratska ljubezen. Dva prijatelja, ja. Takle imamo. Zvečer, ko bi morali nadaljevati s plezanjem, začne snežiti. Čakamo celo noč. Brez uspeha. Ob naslednjem poskusu nam ponovno grozi poslabšanje vremena. Tokrat me to ne živcira. Tega sem tu že vajen. Zdaj definitivno tle na ledeniku. Zdaj vreme čakamo. Če v pršu. Čeprav vreme že, ali? Nad oblaki je sonce. Zdaj tukaj je malo vlažno. Če gor pogledamo, je pa oblačno. Sunce radi. No more my clam. Za visoke gore so hitre spremembe vremena nekaj vsakdanjega. Alpinist se mora večkrat zanesti na srečo in občutek. Sreča nam je tokrat naklonjena. Po noči se oblaki začno trgati. Skozi nastala zvezdna okna švigne nekaj utrinkov. Močno si zaželim vsaj dva dneva lepega vremena. In res, iz bivaka zaplezamo v prečudovito noč. Zaradi dobrih razmer in skrivnostne teme z mislimi odplavam svoj svet in pozabim na napore, ki jih prestajam. Kakšen užitek! Daj dar komentar. Brez komentar. Danes ga bo ne zdi to vodi. Aleš komentar. Pa je. Prneki. Vroče. Vroče. Prehitri smo. Ne, se moraš malo položiti, tam malo. Sliče zemlje. 95 stupin. Koliko je stupin? Jaz sem kamero tako obrnil, da manj zgleda. Jaz mislim, da je 60 tudi. V mesi je bilo ful nekaj daj. Ja. Pa 55. Da bi pa zgleda položen za se. Smučil sem za politi dela dobro. Mami, tle imam pa ta ušen metrov pozicijo. Ne, pivici je vrečko danes, ko se danes. To v zadnjo narpiš, kar ne reči. Ovoje, to lahko naredimo. Sad ne gre prv čez. Je pa res, tudi poti smo ledu na ovo lezera, nekaj ga neč ni. Ko je? Ninja! Lepo vidiš i sonce na grebenu. Pod zaledenjenim skokom, ki je ključ smeri, se navežemo. Ko gledam tanko ledeno lupino, me dobro razpoloženje začne zapuščati. Čist butlo je, čist. To je ena lupina od enega dne. To je sam pršlo spotegno. Thank you.
Težavo se ob neprestanem preklinjanju pomika meter za metrom navzgor. 5 metrov pod vrhom slapu se ustavim. Presneto, tako blizu vrha sem, pa vseeno tako daleč. Postanem jezen in zmeden. Na silo s tehničnim plezanjem nas poskušam rešiti iz težkega položaja. Neuspešno. Popolno razočaranje nam zamegli razum. Odločimo se za sestop. Tako dejanje sredi dneva, v steni, izpostavljeni soncu, pa ni pametno. Moja morala je na najnižji točki. Odnehati smo morali le 300 metrov pod vrhom stene. Začne me glodati dvom. Čepim v svojem kotu in poskušam glavo spraviti v red. K sreči nas trma spodbudi k pogovoru. Odločimo se, da poskusimo še po desni varianti, ki vodi po snežnih žlebovih na jugovzhodni greben. Po 2 dnevih počitka v bazi smo zopet v bivaku. Zvečer ponovno začne snežiti. To je pa preveč. A nismo bili že zadosti krat na preizkušnji? Začnem razmišljati o sponu na Han Tengri, saj za plezanje v gorkem izgubim vso voljo. Ko je najhuje, pride ponovno do preobrata. Na nebu zažari polna luna, meni pa novo upanje. Ob 11. uri zvečer zopet zaplezamo po lepo oblikovanem snežnem toboganu. Tokrat mislim in odplavam svoj odmaknjen svet. Raje se prepustim lepoti snežnih in lednih oblik, ki v skrivnostni nočni svetlobi počasi bežijo mimo. Danes nam mora uspeti. Dan nas ujame tik pod jugovzhodnim grebenom. Proti vrhu. Zdaj volijo meča. To se treba kuj mazati pa rihtati. To ne nekaj eno polico naredimo pa se zrihtamo. Kaj jaz ne mislim, da se še enkrat. Lušeta, ne? Stena je vedno bolj strma. Navežemo se in nadaljujemo kot prava naveza. Svake imamo čas. Na svake imamo čas. Naša rešitev je samo vrh stene. Našeno sestopanje, polno razočaranja, ne smem niti pomisliti. Vrtaj, že resaj. Ajde, že. Pa to ni resaj. To je že zdaj. Prav zadnji metri so najbolj zahtevni. Končno preko pršiča dobesedno izplavam iz stene. Napetost popusti. Že, bravo! Ja.
6000 smo. Ob 3 popovne stojimo na predvrhu. Za nami je 22 ur doživeti in naporov. Oj, oče, jesam! Čeko, če si moja! Pricem, da stekne 6000! Prav lepo se počutim, ko se zavem, da so se mi uresničile celoletne sanje in smo razkrili skrivnost južne stene vrha Gorkega. Zaradi pozne ure in poslabšanja vremena se trezno odločimo, da ne gremo na vrh. Sprva se stopamo po smeri prvopristopnikov po jugozahodnem grebenu. Ko nas 300 metrov nižje objamejo megla, sneženje in plazovi, pa se stop nadaljujemo kar po južni steni naravnost navzdol. V težkih razmerah mi izkušnje pridejo zelo prav. Vse dela mirno, kot bi bil v transu. Ob izgubljanju nadmorske višine se vreme umiri in Gorki nas pusti svojega objema. Po velikih naporih, napetosti in uspehu se mi prav prileže popolna sprostitev. Zdaj je pa končno čas, da s prijatelji poskusimo rusko vodko in špirit. Kljub posledicam. Akcija. Akcijo snemamo. Ajde. Danes še nismo na zdravju. Samo še Če že pisatelju Maksimu Gorkemu, začetniku socialrealizma, ni uspelo napisati kakšne bolj vesele zgodbe, smo jo pa mi, na gori, ki nosi njegovo ime. Ne, zgodbe še ni konec. Velika samozavest premaga utrujenost. Odločimo se še za hiter vzpon po normalni smeri na Han Tengri. Tako lepa gora te ne more pustiti ravnodušnega. Po nekaj dnevih počitka se odpravimo po razgibanem ledeniku proti piramidasti gori. Ta vzpon je zame popolnoma nov izziv. Prvič se bom preizkusil na nadmorski višini 7000 metrov. Po razbitem ledeniku hodimo proti pravilom, ne navezani. Tako smo hitrejši, hitrost pa v gorah velikokrat pomeni tudi večjo varnost. V taboru 2 si privoščimo počitek. Prijetno toplo sonce me prav uspava. Nažalost nas begajoči oblak in veter kmalo preženejo proti taboru 3. Na višini 5800 metrov se zavlečemo v že narejeno snežno luknjo. Teh je tu veliko in so ponavadi, zaradi obleganosti gore, popolnoma zasedene. Datum našega vzpona pa je že zelo pozen, zato samevamo v tem zanimivem in odročnem naselju. Občutek svobode je popoln.
da boš naravno spal, sinko. V hladnem jutru se spenjamo po prepereli skali. Oh, kako mi v glavi šumi. Proti vrhu so koraki vedno počasnejši in težji. Še malo. Dihaj. Dihaj. Končno vrh. Prav ponosen sem, ko naša zastava zaplopola na enem najvišjih drogov na svetu. Na žalost nas veter kmalo odpihne iz prijetne zgodbe v oblakih, človeško realnost, ki se nahaja več kot 6000 metrov nižje. Še se bom vrnil. Tole mi tega treba. Jaj!